No, ker gremo počas po voda, gremo počas po voda, pomikajte se proti našemu krškemu jezu, da bomo vsi na sliki, bomo probali spet narediti kakšna priznanja, tako vsako leto. Je to že 42. spust po reki Krki, dolenski lepotici, ki pa je v zadnjem času znana tudi kot reka ljubezni. Sem želim veliko lepih dogodivščin in varen spust in upam, da se malo spet vidimo to pri nas v občini Ivančna Gorica. Hvala lepa, lep in prijeten dan želim, organizatorjem pa vse čestitke. No, gospod podpredsednik, hvala lepa za te podbudne besede. Zdaj pa bi pozdravil naše najmlajše kajkaše. Albania, export, import, diaspora, everybody now.